dobro, igramo, igramo proti ekipi, ki je zares izredne kakovosti. Na vsaki poziciji praktično imajo dva odlična igralca. Ekipa s trenerjem, ki je več časa na klopi Barcelone, ki je samo dogrejeval ekipo. In mislim, da je dogradil ekipo z res izvrstnimi igralci. Igrajo hitro košarko, agresivno v obrambi, veliko protinapadov imajo, imajo ogromno ostro strelcev, imajo odlične skakalce pod košem in tudi hitre zunanje igralce, ki dobro prebijajo prvo linijo. Se pravi, da gre za, za res ekipo, ki cilja na osvojitev Eurolige. Naša želja je, da 40 minut odigramo najbolje, kar zmoremo, da damo vse od sebe, da pokažemo eno veliko borbenost in želimo odigrati na, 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 na visokem nivoju, konsistentno, kajti do sedaj na teh tekmah, jasno, se bo tudi še verjetno tudi nadaljevalo, da pride do padce v igri, ampak želimo, da, da odigramo konsistentno vseh 40 minut. Ukolikor bo Barcelona nam ponudila prst, jasno, da bomo zgrabili za roko, spoštujemo jih, pripravljamo se na njih natančno in samo z eno čvrsto, trdo, borbeno igro in z veliko koncentracijo in z timsko igro se da igrati Barcelona. Hvala, Sašo. Pričakovanje pri tekmi se kapitana, Goran Drobnjak. Ja, jaz bi najprej vse pozdravil. Vsi vemo, kaj je Barcelona. Malo spremenjena ekipa na premlanske sezone. Tako da, ampak glavni igralci razen so se ostali, tu je še Edson pa Huertas, pa poškoduje se zdaj tam Pete Michael. Tako da so res, če ne ena najboljših, mislim ena med najboljšimi ekipami v Evropi, ki kotirajo na, na Final Four, tako da lep uvod za, za prvo tekmo. Mislim, da, da mi tukaj nimamo kaj izgubiti, lahko pa dobimo veliko s to tekmo, tako da verjamem, da bo dvorana polna, da bo naš, da publika šesti igralec in da bomo mi odigrali ne kot te tekme samo 15 minut dobro obrambe, če 40 minut, da bomo igrali 40 minut dobro obrambo in če bomo igrali obrambo dobro, verjamem, da bi bilo napad stekel in da bomo, če bo, kot je rekel Sašo, če bo, če bo šansa, če nam bo ponudila Barcelona kakšno šanso, da bomo z veseljem zagrabili in probali to tekmo zmagati.